Die ist doch immer nein. Najbrž ti nač, ampak za pogledat bi pa bilo. Grem jaz pogledat. Pa pet. Ene štiri mi je tre dolgo. Dih malo premalo zaregistrirat. Naprej bi šel tudi jaz, bi čar bil težko. Slišati je kar dober. Čudem bi bilo, če še ne bi bila znana. Mateja, ni tukaj nekaj po tvoje noga. Kaj pa drugega, ki številka? Ni kaj. Gremo naprej. Najbolj žalil še kaj odklopat. Edin dost dela bi bilo, pa še nič ne diha. Vi malo zagušavate. No, kakšne nove jame iščemo, pa še v Englike dol pogledat, pa ga čakamo, da nazaj pride. Je bilo kje sreče? Nekaj dost. Same čurke. So res lukne bolj mehne na tem koncu. Sam je največja. Se je pred leti drl nekaj v turkohost. Pa je delež, žuke? Niti ne, sam ena zaraščena poseka vmes. Pa boljš, da grete kar čezno. Pa pol od vrha poseke? Za vrhom poseke. Na tej stran sta še dve dolince. Prva ni prava. Je bolj položna. Druga ima pa skalnato steno in je notri videti kot jama. Fantje, to je to! Fantje, jaz grem. Če se upaš, pa krpetne. Dejta, no, dejta. Janko, potolaš se. Metka, ti pa krpet. Dej, da vidim, če je v redu. Dobro. Dejte, kaj sem našla. Thank you.
tale kamerca je prolušna. Samo upajmo, da gre še naprej. Bo šlo, bo. Meni je všeč. Če za tebe dober, je zame še lepši. Malo pa ste spuskuje. Res lepo, kot naročen za kloka, da bi tole slikal. Ja, nekaj vode, nekaj kapnikov. Zdaj pogledajmo, če kaj še neški hribic. Jih ni za enkrat. Je bolj plitvo, pa je videl bolj kot ena zalita kot Tanja. Stalo nam je sem še ta pasaža. Malo me za noh, Herr Prim. Počas, počas. Dobro je, sem že dol. Da se treba pa še malo sklanjati. Bloki je videti, kakor da gre naprej, ampak ne prav deleč. Mogoče pa bo kaj.